Novinarji smo med najbolj osovraženimi poklici na tem svetu. Nihče nas ne mara, ljudje se nas bojijo. Pravzaprav bi lahko rekla, da smo nekakšni baobabi, vsako nas sreča, ima nekaj zapovijati o novinarjih. Vendar pa mislim, da je novinarski poklic eden tistih, ki je za normalno delovanje demokracije najbolj pomemben oziroma je zelo pomemben. Glede mojega poklica sem sama res velika, velika optimistka. Mogoče tudi zaradi tega, ker od svojega poklica lahko normalno živim, kar dejansko v našem poklicu ni tako samo po sebi umevno, kot se zdi. Mogoče tudi zato, ker sem malo taka po značaju, mogoče pa tudi zato, ker iskreno verjamem v svoj poklic, ga upravljam z veliko strastjo in z veliko predanostjo. Ampak v zadnjem desetletju se nam je novinarjem oziroma medijem zgodilo veliko stvari, zaradi katerih vsi ne verjamemo več toliko v svoj poklic, kolikor se zdi, da verjamemo. Ko sama govorim o tem, mogoče boste zaradi tega rekli tudi, da sem romantik, idealist, utopist ali pa mogoče celo sam bedak. Ne? Zgodila se nam je tehnološka revolucija. Zgodila se nam je digitalizacija, spremenila se nam je platforma, v kateri dejansko naši uporabniki uporabljajo medije oziroma berejo in gledajo in poslušajo medijske vsebine. Vse se nam je spremenilo. Morali smo se namreč soočiti s tem, da se moramo najti, sami sebe najti oziroma nas morajo naši bralci, naši uporabniki najti na mobilnih vsebinah, da lahko nas vidijo oziroma nas poslušajo, nas konzumirajo, hkrati pa mi mogoče celo pričakujemo, da bojo za to plačali. Soočili smo se še z enim velikim problemom in ta problem je bil ta, da so nam socialna omrežja vzela ekskluzivo novice. Potem pa, da bi ne bi bilo dosti še to, smo se mogli soočiti z gospodarsko krizo. In takrat nam je ta gospodarska kriza pokazala, kaj v bistvu ljudje takoj pogrešijo, če morajo zategniti pas. Ni jim problem odpovedati se časopisom, revijam, knjigam, kulturi. Seveda so nam prodani izvodi vseh časopisov, govorila vam bom predvsem za tiskane medije, ker pač to področje najbolj poznam, čez noč padli po nekih optimističnih ocenah za kakšnih 30%, kar je ogromno. In potem, ko so ljudje nehali kupovati oziroma brati, so nam seveda padli tudi prihodki iz oglasov, ki, kot vemo, so bistven del, da nek medij preživi. Hkrati so s tema dvema pojavoma so mediji postali malo panični, začeli so varčevati, začeli so, temu rečeno, klestiti stroške. In kje so klestili stroške? Logično, najprej pri produkciji, se pravi tiskarne in tako naprej, potem pa na ljudeh. Znižali so plače, znižali so honorarje, odpuščali so, nekateri še bodo, tudi so mediji v Sloveniji, ki tega še niso naredili oziroma jim ni bilo treba. In pa seveda vse to se je poznalo na kvaliteti oziroma se še vedno pozna na kakovosti medijskih vsebin. In če je to, da so ljudje nehali brati in da smo izgubili na vsebini, dejansko krivo za rahel upad kakovostne vsebine, je še toliko bolj krivo to, da smo se morali novinarji soočiti z nižjo ceno delovne sile, zaradi katere v bistvu najbolj trpijo mladi novinarji. Kaj se je zgodilo? V medijih nekako delata dve skupini novinarjev. To smo redno zaposleni novinarji, ki pač dobivamo plačo za svoje redno delo in nas je vedno manj, seveda, in pa mladi honorarci, tako zelo trendovsko se jim reče prekarci, ki za manj kot 1000 evrov delajo neverjetne stvari. Cele dneve so v službah, cele vikende so v službah, delajo več stvari naenkrat, delajo najbolj nizkotna, najbolj umazana dela, ki si jih je možno zamisliti v novinarstvu. Pred časom mi je moja mlada kolegica pojamrala, da more kar naprej klicati kakšne ljudi, ki so v hudih stiskah, ker pač dela pri časopisu,
ki je specializiral na področju kronike, spraševati sorodnike umrlih žrtev, kako se počutijo in o podrobnostih in tako dalje. Skratka, te ljudje morajo delati veliko dela za zelo nizko plačo. Sama delam, k sreči bom rekla, na področju zdravstva, se pravi, pokrivam zdravstvo in se veliko srečujem z ljudmi z področja zdravstva. Večinoma zdravniki in te me velikokrat vprašajo, pa dej Lucija, zakaj vi non-stop vsi objavljate samo negativne novice, nišče pa ne objavi nič pozitivnega, a ne? Pa seveda se jaz malo izvijam iz tega, ne, no, sej, ni res, sej tudi pozitivne novice objavljamo, sam vi jih ne vidite, a ne? Ker pač ljudje imamo bolj radi negativne novice kot pozitivne, to je dokazano. In potem mi rečejo, ne, to ni res, vi v ponedeljek nekoga pohvalite, potem ga pa 6 dni nabijate, a ne. In potem seveda mu nisem mogla kaj druga, ko pa da mu priznam, da je to dejansko res, ampak imam pa res preprost odgovor za to, ker se to bere. Ljudje smo zelo krvoločni, znamo biti zelo krvoločni, radi imamo kri, radi imamo solze, radi imamo čustva, radi imamo švic in dejansko se vsebine, recimo kakršne so kronika, podrobnosti iz nekih družinskih razprtij, prometnih nesreč, nekih obscenih političnih obračunavanj, seksualnih afer, to se bere, to ljudje hočejo. Ampak kaj zdaj narediti, ne? V demokraciji in med nekim narodom, ki hoče biti kulturen in demokratičen, rabimo tudi drugačno novinarstvo. Jaz upam, da se strinjate, da rabimo drugačno novinarstvo. In zdaj, zakaj v bistvu to odgovorno novinarstvo rabimo in zakaj jaz še vedno verjamem v to novinarstvo? Pred dobrimi 3 leti, to je novembra 2013, sva s kolegico raziskovali zelo neracionalno trošenje zdravstvenega denarja v naši največji bolnišnici. V bistvu je šlo za medicinski material, ki se mu reče stenti oziroma to so nekakšne posebne žilne opornice, ki jih zdravniki tako čist, recimo preprosto rečeno, uporabijo za, da neko nevarno zoženo žilo malce razširijo, da pač bolnik ne doživi infarkta. Ne? In osnovna informacija je bila, da so te žilne opornice veliko predrage v Sloveniji. Seveda sva šle s kolegico to raziskovati, šle sva po sledi denarja. In kar so ugotovile je bilo to, ko sva zbirale podatke, res ogromno podatkov sva zbrale o transakcijah, vse sorte stvari sva zvlekle na kup in potem so ugotovile, da je zelo pomembna bila ena transakcija in to je bilo to, da je bolnišnica v nekem določenem obdobju od poljskega dobavitelja kupila iste vrste stentov, iste kvalitete, kot so jih doslej uporabljali v UKC-ju, ampak za 1/3 tega denarja. In to je bila prelomen dogodek. In sva šle seveda naprej, poskušale sva dobiti še strokovne informacije, ki bi pač nama pomagali pri tem, da bi se razložilo, kaj so, recimo, kdaj se take opornice ustavljajo, pač kako se izbira, kdo to odloča, kakšne opornice se pač izberejo. In seveda sva morale čez veliko nekih negativnih komentarjev, nekih težkih intervjujev, da sva do tega prišle. In ko sva objavile zgodbo, je bil velik bum. Seveda smo ugotovile dvoje, da obstaja nedvomno relacija med tem, da nekateri zdravniki, oziroma da je zelo pomembno to, kateri zdravniki to uporabljajo, oziroma da je v veliki meri odvisno od posameznega zdravnika, katero žilno opornico bo pač uporabo in seveda je to nekakšna javna skrivnost, to smo načeloma vsi vedeli, ampak takrat se je to potrdilo. In pa kaj so še ugotovili, da sta UKC Ljubljana in še 4 bolnišnice za ta medicinski material v enem letu porabile 2,5 milijona evrov preveč. To se je nesporno ugotovilo. Zgodba seveda je šla naprej. Čez pol leta je bil najena velika zmaga, je bila predvsem to, da so se čez pol leta te opornice, ko so prišle na neke nove razpise, pocenile in bolnišnice so takrat pač naprej plačevale 1/3 te cene, ki so jo plačevale do takrat.
Seveda pa še en pomemben vidik, da smo novinari dejansko psi čuvaji, je bil pa to, da sva letos znova preverjale te cene opornic in bolnišnice jih spet plačujejo dražje, tako da bo treba spet v akcijo in naša naloga se dejansko nikoli ne konča. Ko sem bila v svojih najbolj obupanih letih, sem se spraševala, ali mi ob vsej tej poplavi, vseh informacij, ki jih imamo kadarkoli pač na voljo in kjerkoli, sploh še rabimo novinarja. Se mi je zdelo, da pač, ne vem, moj poklic se res tone, a ne? Ampak potem sem ugotovila, oziroma začela sem verjeti, in to verjamem verjetno do konca življenja, da novinarji smo pomembni, in da vsi verjamemo, če verjamemo v neko demokracijo in v neko kvalitetno četrto vejo oblasti. In jaz upam, da tudi vi to verjamete. Druga stvar, ki je pa zelo pomembna, to pa tudi ni odvisna samo od mene, a ne, in mojih kolegov, je pa ta, ali bomo zmožni kot družba, novinarji in vsi skupaj mediji, najti nek vzdržen poslovni model, ki pač nam bo omogočil, da bo nek odgovoren medij živel. Spet v najbolj obupanih letih sem si predstavljala, da se bo mogel najti en novi Žiga Cojs, ki bo verjel v to in komu ne bo samo za denar, ampak bo dejansko verjel, da lahko njegov narod gre naprej, če ima neko kvalitetno četrto vejo oblasti. Zdaj pa, da to dosežemo, da najdemo tak poslovni model in da najdemo neko opcijo, s katero bomo vsi zadovoljni, pa ni odvisno samo od nas novinarjev, ampak je odvisno predvsem od vas, tudi od vas uporabnikov. Ker vsak vaš klik šteje, čisto vsak vaš nakup, vaša odločitev, kaj boste zaužili medijskega, šteje. Vse pusti posledice, vse se nekje beleži in vi nagradite dobre in slabe izdelke. Zato ste v veliki meri odgovorni za to, kakšno novinarstvo bo zmagalo. Seveda pa novinarji ne bomo mogli sedeti križem rok. Ogromno, ogromno dela imamo, zaradi tega, ker smo veliko zaupanja že zgubili v javnosti. Hkrati se bomo pa mogli zelo potruditi, da ne bomo več delovali z vidika moči, ampak predvsem z vidika odgovornosti. Hvala.